Lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci. Ministrstvo za infrastrukturo in Inšpektorat za infrastrukturo bosta zaradi zaostrenih epidemioloških razmer okrepila preverjanje izpolnjevanja pogoja PCT v javnem potniškem prometu. Izjema velja le za osebe mlajše od 12 let, učence in dijake. Potniki, ki teh pogojev ne izpolnjujejo, javnega prevoza ne morejo koristiti. Uporabnike javnega potniškega prometa na Ministrstvu za infrastrukturo pozivajo, naj dosledno spoštujejo pogoje prebolevnosti, cepljenosti ali testiranja PCT, ki jih določa odlok o začasnih ukrepih za preprečevanje in obvladovanje okužb z nalezljivo boleznijo COVID-19. Iz poslanske skupine SDS so v sredo sporočili, da so se njihovi poslanci cepili s tretjim poživitvenim odmerkom. Sporočajo, da so se zato odločili, ker jim je mar za druge, ker zaupajo stroki, ker s tem prispevajo k koncu epidemije in ker bodo s tem pomagali zdravstvu. Ne samo Slovenija, celotna Evropa se sooča z intenzivno pandemijo COVID-19. Sunkovit porast okužb v marsikateri državi vpliva na polnjenje bolnišnic, zato se vlade v strahu pred preobrnitvijo zdravstvenega sistema zatekajo k omejevanju javnega življenja in k pozivom k cepljenju. Za razliko od prej pozivajo k cepljenju s tretjim odmerkom. V SDS pozivajo k cepljenju tudi vse, ki tega še niso storili. S cepljenjem ne zavarujemo lastnega zdravja, ampak zavarujemo tudi zdravje svojih bližnjih. Odkar imamo na voljo cepiva, je vsaka smrt nepotrebna, poudarjajo. V sredo se niso cepili samo poslanci stranke SDS, ampak tudi člani podmladka stranke in drugih poslanskih skupin. Evropski center za obvladovanje in preprečevanje bolezni je danes objavil posodobljen epidemiološki zemljevid, na katerem večji del Evrope ostaja rdeč in temnordeč, tudi Slovenija. S temnordečo barvo so na zemljevidu centra označena območja, kjer 14-dnevna incidenca okužb z novim koronavirusom na 100 tisoč prebivalcev presega 500. Pri izračunih pa sicer upoštevajo tudi delež pozitivnih testov. Oranžnih in zelenih območjih, kjer je epidemiološka slika boljša, je še naprej vse manj. V celoti oranžna je le Portugalska, Španija je večinsko oranžna, delno pa zelena in rdeča. Razmere so v primerjavi z drugimi deli Evrope boljše tudi v Franciji in Italiji. Mariborsko sodišče je po današnjem zaslišanju pri dežurnem preiskovalnem sodniku pridržana zdravnika osumljena izdajanja lažnih zdravniških spričeval zgodaj popovdne spustilo na prostost. Sodišče se je tako odločilo, ker ni imelo nobenih utemeljenih razlogov za izrek pripora. Kriminalisti so osumljena pred dežurnega preiskovalnega sodnika Mariborskega sodišča privedli v sredo zvečer, ta pa je za oba odredil sodno pridržanje in zaslišanje izvedel danes. Na policijski upravi Maribor so medtem javnosti predstavili še nekaj dodatnih podrobnosti preiskave. Kot je povedal vodja mariborskih kriminalistov Beno Meglič, je aktivnosti v predkazenskem postopku na podlagi 93 izdanih odredb preiskovalnega sodnika za skupno kar 142 preiskav, stanovanj, poslovnih prostorov in vozil izvedlo več kot 100 policistov različnih policijskih uprav po državi. Pandemija je močno zaznamovala podeželski prostor in pred nas postavila mnogo izzivov, s katerimi se kmetje v veliki meri še vedno soočajo. Ob tem pa se odpirajo številne priložnosti za skupna soustvarjanja za pridelavo zdravih, ekoloških in kakovostnih surovin ter kulinarične ponudbe. Na že 15. mednarodni konferenci z naslovom Logistika v kmetijstvu, ki jo je soorganiziral Center biotehnike in turizma Grm Novo mesto, so se v letošnjem letu zato posvetili vplivu pandemije na logistiko v panogi ter spremembam, ki jih s seboj prinaša digitalizacija. Kmetijstvo je s svojimi novimi izhodišči sprejetimi na nivoju Evropske unije pred velikimi izzivi. Od evropskega kmetijstva se pričakuje izredno veliko, več sredstev bo namreč potrebno nasloviti okoljskim vsebinam ter razmišljati o novih načinih pridelovanja hrane in med trgovinskih sporazumih. In to nedvomno za sabo potegne nove pridelovalne metode, kot tudi nove logistične povezave in nove načine ponudbe hrane za končnega potrošnika.
Pomemben vir svetovnih izpustov CO2 predstavlja ravno transport hrane, zato je potrebno poiskati poti, da bo teh izpustov čim manj. Ne nazadnje nas k izbiri lokalno pridelane hrane silijo aktualne razmere povezane s koronavirusom. COVID situacija nam je zagotovo pokazala nekaj poti, nekaj pomembnih dejstev, da moramo tudi v celotni Evropi vendarle stremeti k temu, da so posamezne države članice prehransko čim bolj samostojne, čim bolj samooskrbne. Kljub zaostrenim razmeram zaradi epidemije je cilj vseh pridelovalcev omogočiti vsem prebivalcem dostop do kvalitetne hrane. Globalizem ob tem manjšim ponudnikom onemogoča povezovanje ter prodora v trgovine. Obenem pa smo uspeli v Sloveniji dobiti tako rekoč največjo površino prehranskih trgovin iz različnih, bom rekel, lastnikov, držav, globalnih okolij in tudi domačo živilsko industrijo smo velikokrat malo razpustili ali pa jo prodali tujcem. Logistika v kmetijstvu se ob tem prilagaja sodobnim izzivom. Koronavirus je prinesel številne spremembe, med drugim na področju digitalizacije ter spletne prodaje, ki se je v zadnjem letu močno povečala. Vsi, predvsem pa študentje, se morate usposabljati v načinu spletnega poslovanja, zelo aktivnega in odzivnega spletnega poslovanja, kajti to je vaša in naša prihodnost. Prav pridobivanje znanja pa je ključno za razvoj podeželja v prihodnje. Visoka šola za upravljanje podeželja Grm Novo mesto ob tem pomembno prispeva k razvoju kmetijstva in slovenskega podeželja. Kajti naše poslanstvo je usposabljati odličen kader za področja, ki zagotavljajo trajnostno rabo podeželja kot prostora, ter preko razvojno-raziskovalnih, aplikativnih in znanstvenih sodelovanj z okoljem krepiti razvojne aktivnosti v podeželskem prostoru. Digitalizacija podeželja je ena ključnih nalog nove kmetijske politike. Nova znanja, povezana s pametno tehnologijo, lahko namreč pomagajo usmerjati naše vsakodnevno vedenje k zdravemu in trajnostnemu življenju. Poglejmo še vreme. Jutri bo na Primorskem ter v višjih legah dokaj sončno. Drugod bo precej megle ali nizke oblačnosti. Jutri bo v gorah in na Primorskem dokaj sončno in toplo, po nižinah v notranjosti pa bo večinoma vztrajala nizka oblačnost. V soboto kaže na oblačno vreme, predvsem v južni Sloveniji, bo občasno deževalo. V nedeljo bo oblačno z občasnim dežjem. Zapihal bo severovzhodni veter, na Primorskem burja. Nad jugovzhodom Evrope je območje visokega zračnega tlaka, nad zahodnim Sredozemljem pa ciklonsko območje. Od juga priteka k nam v višinah postopno toplejši zrak, pri tleh pa se ob šibkem vetru zadržuje razmeroma hladen in vlažen zrak. Drage gledalke in gledalci, hvala za pozornost. Pridružite se nam tudi zvečer ob 19:30. Lep pozdrav.